Hej folk! Ta video sponzorira Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. To je dodatna zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. Zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso njih super varna in obstajajo ljudje, ki naravnost prežijo nad vašimi osebnimi podatki. Zato, ker je ameriški Netflix iz nekega razloga ful boljši od našega. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je v mesecu decembru na voljo za 84% popusta in dodatnimi 4 meseci za stonj, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da z njim komod založite tako sebe kot celo svojo družino. Res ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino, tako da res nimate kaj izgubiti. No, zdaj pa gremo na video. Pozdravljeni, dragi učenci in učenke, dobrodošli v še eno uro zgodovine Slovenije. Kot ponovadi bomo tudi tokrat pogledali nekaj odličnih mimov, ki jih je sicer čas že nekoliko povozu, a še vedno ostajajo aktualni tako v naših srcih kot v naši kulturi. Bojo pa, da naši mimi v celoti vezani na intervjuje. Zgleda namreč, kot da smo Slovenci take vrste narod, da če nam postaviš mikrofon pred obraz, se preprosto ne moremo zadržati, da ne bi naredili mima. To je kot neka naša super sposobnost, oziroma glede na rezultate, mogoče bolj super nesposobnost. No, šilite svinčnike in ušesa, ker lekcija se pričenja. Prvi mim intervju, ki si ga bomo danes ogledali, je znan preprosto kot Intervju 12. In ko so ti zdaj pa tekmovanja, ti je zanimivo? Ja, zanimivo, no, tako, tekmovalci, dobro. In te kle, ko pridejo vse gledati, ne, iz osnovne šole in to, me pridejo sem prašati, tako, kakšen računalnik imaš, kako je dober, jaz pač imam tako, dober je, ne, pač ima malo rama, sem tako. In kdo pa misliš, da bo zmahal? To pa ne vem. Ne vem nič. Dobro, hvala. Res dvoba. Všeč mi je ta iskrenost fanta v intervjuju. Če njegov računalnik pač ima malo rama, bo povedal, da pač ima malo rama. In če ne ve nič, da ne ve nič. Kar je sploh pohvalno, ker to, da ne veš nič, to je čisto običajno. Ampak to, da veš, da ne veš nič, to je pa že modrost. Edino, kar mi je pri tem v mimu žal, je, da je malo kratek. Kot njegov računalnik pač ima malo rama, tako tudi fant v videu pač ima malo zapovedat. Zato pa imamo tu naslednji in bistveno daljši intervju z reperjem Patriotom. Pozdravljen. Živja. Povej mi, kdaj, kako in pa zakaj si se sploh začel ukvarjati z glasbo? Ta intervju ima vse. Ima hudo glasbo. Ima name dropanje. Vse to posega nazaj v leto 2003, ko sem slišal prvi CD od 50 Centa. Navdihli so me pa pol kasnejše ustvarjalci, kot je bil moj sošolc MC Allen. Pri snemanju mi pomaga prijatelj Simon. Shout out MC Allen, Simon in 50 Cent! In seveda ima čustva, ki so tako intenzivna, da jih je praktično nemogoče opisati. Ne morem ti povedati, tuk sem bil, prav tist, vesel sem bil. Ne morem ti povedati, prav tisto sem bil vesel. Veselje pa ni edino čustvo, ki ga Patriot pokaže v tem videu, ampak je nažalost v njem tudi kar precej muke. Bolj uporabljaš. Preko časa si pa... Očitno ni lahko biti reper v naši domovini. Sploh, ko imajo od tebe tako visoke zahteve, kot v tej oddaji. Sedaj pa me zanima, si že kdaj repal CD? Ne še. Kar CD bi radi, da repa, neverjetno. Večina bi se jih zlomila pod takim pritiskom, ampak ne Patriot. Ker tako kot oglje, pod velikim pritiskom postane diamant, tako on preseže samega sebe in zarepa najboljši slovenski rap komad vseh časov. Spodim se novo jutro, vse je kul kot ponavad, brcaš, tepeš, se sekiraš in pol greš nazaj spat. To je to klasično življenje najstnika z vsemi temi stvarmi, o katerih se moreš sekirat. Šola pa... Pač ful jih je. Ja, hočem spoštovanje, pravim, da ga nisem vreden, berem stripe in potenske pa, da sem poseben. Ne vem, če samo po temu. Štejam tolarje na lad, holi spadem, stara šola, ponavad učijo tistih, spoh ne vejo, kva je šola. Wow, ti pa ni strah niti iti proti učiteljem, ta je nor. Bez nje boleča, vse pa večja in večja, zame so stvari preproste, jaz sem tukaj glavna vloga, vso da je scenarij, v troštvu mati je bila prestroga. V troštvu mati je bila prestroga. Če kdo to ve, pol je to on, ker to je bilo za njega tako, prejšnji teden. Hočem se izkazati, si pred mano bežijo, to bo za dan so vse, lahko vam rečem sama dio.
No, lahko bi rekel tudi na svidenje, ampak pol se narima na to, da iz nekega razloga vsi bežijo od njega. Zato je rajši rekel adio. Ali zato, ali ker je že takrat vedel, kam ta njegova karijera vodi. Zanimivo pa, kako ob tem neverjetnem dosežku še naprej ostaja tako skromen. Izrezal sem samo malo podlage, sem pač malo prerihtil, pa sem zdaj tole kar užgal čez podlago. Ja, samo malo je užgal čez podlago. V resnici pa je ta njegov sedeč rep bil tako vpliven, da je samo zaradi tega, ker so ga imeli za zgled, toliko reperjev po celem svetu šlo sedet. Ta človek je ikona. Kako pa je nastajala ta pesem, ki si jo danes nam je predstavil? Koliko časa si porabil? Za pisanje sem porabil 15 minut do pol ure. Tako, ja, za eno samo pesem je porabil celih 15 minut do pol ure. Ni pol čudno, da je taka mojstrovina. Večina največjih del človeštva je namreč bila narejena v 15 minut do pol ure. Mona Lisa v 22 minutah. Sistinska kapela 24. Stolp v Pizi 36 minut. Zato pa tudi malo visi. Večina intervjuja drugače izpade, kot da bi Patriot ful rad pokazal, kako je deep, samo ne ve kako. No, povej mi, kako se počutiš med petjem, da kratko poješ in pa kaj ti petje sploh pomeni? To mi je, v bistvu, to mi je vse. Začutim neko energijo, pač prek tega se izražam, to je pač, lek povem svoj pogled na ta svet, kakršen je, ne? Ja, pač njegova druga najljubša beseda na svetu, očitno. Pač. Škoda, da ni posnel kakšnega komada, samo iz pač in iz uf, ker to bi bilo top. Kdaj, kako in pa zakaj si se sploh začel ukvarjati z glasbo? Jaz takoj kupim CD. No, ampak vrnimo se na njegove globoke odgovore. Povej ti, je bil video spot všeč? Ni bil slab, glede na to, da spoštujem vsako zvrst glasbe. Kako prikrito zdisa, karkoli so že poslušali. To je kot da bi rekel, Patriot po moje ni neumen, glede na to, da se trudim biti prijazen do budal. Pa ful dobro mi je, ko vedno malo zavzdihne na koncu povedi. Odvisno, kakšna je družba. Kakšna totalna legenda. Tip je bil tak vpliv na slovensko družbo, da v poklon njemu glupe ženske še danes tako govorijo. Sploh pa ta stil govora samo še dodatno poudari genialnost njegovega sporočila. Po čem najbolj brskaš po internetu, oziroma kako ga najbolj uporabljaš? Informacije. To so te resni intelektualni odgovori. Kaj brskaš po netu? Informacije. Kaj kupuješ v trgovini? Artikle. Kaj si dobil za test v šoli? Ocena. Ne morem si predstavljati boljšega sogovornika. In seveda je tudi njegova družbena kritika na nivoju, ki bi ga pričakoval. Ker zmeri je tako, ponavad, če ti ponudijo travo, ne? Si zmeri zadet. Zmeri si zadet, če ti kdo ponudi travo. Tako močna droga je, da že samo če ti omenijo, si gotov. Zmeraj je tako ponavadi. In večinama folka gre s svojimi dileri ven, ne? Itak, koliko krat se mi je že zgodilo, da sem klical kolega, če gremo ven na pivo, in je rekel, da ful bi, ampak ne more, ker grejo z dilerjem kupovati nove zavese. Pač, ne, in te in polk so kao mamljeni zadet, ne? In pač poteknejo kakšna druga droga, ne? Ja, to je kar problem, ko ti tako podtikajo drogo vsi. Enkrat sem šel ven s kolegi in z njihovimi dileri valda, in ko sem prišel domov, se mi je samo usulo tablet in injekcij iz žepa. Kratko sebina, pač moj pogled na ta svet, naprimer mene ne morejo avti kupiti, ne? Pa denar, pa vse te stvari, ne? Prvi človek na svetu, ki ne samo da on ne more kupiti avta, ampak niti avti njega. Torej, kaj ti je pomembnejše, materialne stvari ali... Niso materialne stvari, mi ne pomenijo nič. Nič. Če bi šel v sredi zime ven in mi pozabil vzet bundo sabo, ne bi niti šel iskat nazaj, ker njemu materialne stvari ne pomenijo nič. Ta mim je tako neverjetno zasvoljiv, ker mislim, da lahko v Patriotu vsi vidimo sebe v njegovih letih. Intervju, ki ga je tu dal, je tako smešen in težek zagledat, ker če bi nas kot najstnike nekdo postavil pred kamero, kdo pa ne bi bluzil totalnih gluposti. Oziroma, drugače povedano, naj vrže prvi telefon, kdor nikoli v najstništvu ni rekel, da mu materialne stvari ne pomenijo nič. No, ampak čudno pred kamero ne izpadajo samo mladi, to je problem, ki ga imajo vse generacije. In če kdo ne verjame, potem očitno se sam pri sebi še nikoli ni vprašal, kaj to je cesta. Prišel šlepar in to noter me, da to me prije obračati, šlepar. Je rekel, da sem nasramen pole. Tam kričo na mona, tamo zad. Sem jaz nasramen. Da to je prišel so šleparjem, vidiš tole. Kaplja čez rob je danes počen betonski steber na dvorišču. Tu je vozniki tovornjakov se požvižgajo na varnost. Kaj to je cesta? Je cesta to? Kaj to je na cesti? Parkodijo. Kaj vidiš, kje je cesta to? Kaj vidiš, kje je pločnik?
Vidiš, kaj je pločnik? To je zgolj... Ja, če v prejšnjem intervjuju, patriotu, materialne stvari niso pomenile nič, pa gospodu v tem videu pomenijo kar precej. Do te mere, da ne uspe niti izres razložiti, kaj se je zgodilo, ker je tako prevzet od te pravične jeze. Očitno je gospodu en tovornjak oziroma šlepar zapeljal na dvorišče in pri tem mu celo počil betonski steber. Mislim, porko dio! In potem je še on nekaj kričal na njega, da je nesramen un mona. Polko mu je zapeljal na dvorišče in mu počil steber. On da je nesramen! Ha, kaj steber je bil na cesti? A to je cesta to, a? A to je cesta? Uf, se opravičujem, sem se še sam zgledal živel v situacijo malo bolj, kot sem mislil. Ampak to je pač to, kar naredi človeku po določenem letu nezavedanje ljudi, kaj je cesta in kaj ne. Mislim, samo pogledajte tega gospoda. Toliko je bil iz sebe po tem incidentu, da ni niti opazil, da ima strgano majico, ko so ga prišli snemat. Ali pa mu je kamionist povozil tudi majico. Ni dvakrat za reč, ker te mone so res sposobne vsega. Porko dio. In zadnji mim današnje ure je tudi intervju vezan na nespoštovanje tuje lastnine. S to razliko, da v tem primeru je to spoštovanje kar vsestransko. In sicer govorimo o enem največjih in najbolj vplivnih slovenskih mimov vseh časov, požigalec. Tok malo potem, ko je v Velenju spet zagorelo. Imel je v torbi bencin pa take fore, tako da... Ne. Pa ste ga poznali? Ne, jaz ga nisem prej poznal. Vzeli smo mu prvo kolo, pa je on rekel, da bo policijo klicu, pa se on začel neki tam bil je živčen, pa je rekel, ne klicat policijo, kupil sem kolo neki za 2 jurja, sem pa tja, pa sem nisem rekel, kaj ti bo pa torba, če si kupil kolo, pa kaj imaš v torbi, pa ni hotel pokazati torbe, pa sem pogledal, pol, pa je bilo neki trdega. Pa sem rekel, da pokaži, kaj imaš v torbi, pa je rekel, ne, pa se je tam upiru, posle ga je pa on primil za eno roko, pa je za eno roko, pa sem pogledal v torbo, pa je imel bencin. Po moj je pa on rekel, ti si zihr požigalec, pa se je za švico ful. In potem ste poklicali policijo. Ja, potem smo poklicali policijo, pa smo ga pridržali do njihovega prihoda. To ni normalno, kaj vse so fantje stlačili v tako kratek posnetek. Že samo citati, ki jih je ta video zavedno zapekl v slovensko kulturo, kot pa take fore. Sem pa tja. Kaj ti bo torba, če si kupil kolo? In pa seveda, za švico ful, so vredni svoje teže v zlato. Če bi kakšen video imel en sam tak citat, bi bil carski. Ta video jih ima 4. To je kot, da bi znanstveniki genetsko spremenili svinjo, da ne bi imela 2 pršutov, ampak 8. Taka gostota genialnih citatov na minuto se nikoli prej ni in nikoli več ne bo zgodila. To je praktično mim koncentrat. Da sploh ne govorimo o zgodbi v posnetku, ki je fenomenalna. 2 mladeniča pristopita do neznanca in mu vzameta kolo, kot je pač navada. Pri tem, ko mu vzameta kolo, opazite, da je nekam živčen, mu pobrskata po torbi in not najdeta bencin. Pa take fore. In njihovo presenečenje se izkaže, da je tip, ki ste ga lih kar hotla oropat, ogovorit, požigalec, ki ga vsi iščejo in svojo zgodbo grejo takoj povedat za poročila. Ker kdo si pa ne bi tega dogodka želel oglaševati? Ej, glejte to! Tip, ki smo ga brez vsakega razloga ustavili na ulici, da mu vzamemo kolo, je bil tudi kriminalec. Kaj naj rečem, smo kar zgledni državljani. Bravo mi! In zaradi kombinacije zgodbe, citatov in splošne carskosti, ne čudi, da je ta mim prodrl v samo srce slovenske mim scene in sprožil cel val odzivov in poklonov. Po njem je bilo recimo narejenih že več pesmi. Požigalec. Sem pa tja, ko mu je pa rekel, ti si zihr požigalec. Verjetno da nekdo nekaj trdga v torbe ima. Imel je v torbi bencin pa take fore. Pa Luka Marčetič je naredil cel video, kjer je uprizoril potek incidenta, kot je bil opisan novinarjem. Alo, ej! Kaj to kolo? Požlice policijo! Kupil sem kolo nekaj za 2 jurja, sem pa tja. Ja? Ja. Kaj bo ta torba, če si kupil kolo? Pač, čisto logičen potek dogodkov. No, po tem videu se je tudi začelo govoriti, da sta ta 2 heroja iz požigalca, Marčetiča in ekipo pretepla. Ampak seveda je bilo vse to popolnoma izmišljeno. Mislim, da bi ona 2 kar nekoga fizično napadla na ulici. Nezaslišano. To pa počasi zaključuje našo učno uro. Že ki je december, pa lahko izkoristite to priliko, da obdarujete tako sebe kot mene, tako da postanete člani tega kanala za 3 evre sem pa tja.
Kot člane vas čakajo posebni ekskluzivni mesečni videi, ki jih drugi gledalci niso deležni. Tako da, če bi se radi to zimo malo pozabavali, je to pravo darilo za vas. In seveda, ne pozabite preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu, ker je res odlična storitev po super ceni. In to je bilo to. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal, Porkodio. Ajde, čau!